Pozdravljeni. Se opravičujem, ker ta prejšnji teden, pa tudi sedaj v sredo, nisem dal gor dobenega posnetka, ampak bilo je res ogromno dela, kar vam bom tudi sedaj pokazal. Boste videli, koliko lesa smo v bistvu zažagali na žagi in ga sedaj tudi zložili, da se primerno suši, da bomo lahko uporabljali za bodoče posnetke in seveda tudi izdelke, katere bojo prikazani v videih, na najini spletni strani, na Facebook in Instagram strani, tako da boste vse videli, kaj bomo vse izdelovala. Saj boste pa videli, koliko je. Evo, to na tej strani je vse ameriški oreh, rezana spodje za 10 centi, potem imamo 5 centi, mislim, da tudi nekaj vmes 8 centi, 3 centi. Tam od zadaj je hrast, vse to je hrast, tudi žagan od spodje 8 centi, 5 centi, 3 centi. To imam v bistvu pripravljeno, da lahko režem v bistvu ali za sklede, ali za kakšne škatlice, ali za skodelje za začimbe, ali za kozarce, ali za bilo kaj takšnega. Tu na tej strani je pa zložen oreh, evropski oreh, češnja, javor. Sicer to je že bilo v bistvu sušeno 2-3 leta, ampak smo mogli zdaj vse preložiti, vse obrniti. Tako da tudi spodaj je javor, rebraš, potem tam od zadaj je češnja, pa oreh. Tako da lahko, tu ste zdaj videli, zakaj v bistvu je prišlo do tega, da nisem naložil dobenega novega videoposnetka na YouTube kanal. Tako da se zato tudi opravičujem. Bom pa seveda že ta teden začel na novo snemati in objavljati, tako da boste lahko spet uživali v novih posnetkih. Sedaj boste videli tudi, bom pokazal, boste videli najin vikend, kjer tudi z ženo uživamo. To je najina hiška, vikendek. Tu noter je pa v bistvu delavnica, kjer se vse dogaja v kontejneru, malo, ampak učinkovito. Boste videli tudi kakšen razgled na Pohorje. In tu spredaj v bistvu mi uživamo. No. Lahko še vam pokažem na brzino delavnico, da boste videli. Sicer je sedaj kar razmetana, ker smo nekaj delala, ampak kjera delavnica ni razmetana, oziroma potem se bolj malo dela v njej. No. Tu imamo tračno žago, to je v bistvu dekopirna žaga, tu imamo brusilnik, to je žaga, ki je sicer založena, tu imamo hobl mašino, s katero res nisem zadovoljen, ker je groza od groza, je pa to Ziper 305 širina. Tule imamo brusilnike, 2 brusilnika, spodaj je pečica, v kateri se potem stabilizira les. Tu pa žena že izdeluje kulico, to mislim, da je orehov les, tako da je že pridna, že dela. Tu je pa stružnica, na kateri jaz preživim večino časa. No. Tu še imamo sesalec, ventilator za vročino, da nam po leti ni vroče. In to se pravim, še enkrat se opravičujem, ker sedaj res ni bilo časa, no, ker smo bili, mislim, da 3 dni na žagi, da smo tam vse razložili. Potem, da sem to v bistvu domov prepeljal, vse je trajalo tudi 2 dni. Da smo zdaj zložili, vse bo tudi prikazano, kako smo z sinom zložila. Tako da, ja, se opravičujem. Upam,
da boste uživali v bodočih videoposnetkih, da ste uživali v najinih videoposnetkih in se vidimo v novem videoposnetku. Aha, pa tudi če v bistvu se vam dopade oziroma če ima všeč najin kanal, prosim, če subscribate, lajkate pa delite. Saj tak nama v bistvu najbolj pomagate pri rasti najinega videoposnetka oziroma ne videoposnetka, najinega kanala, da lahko v bistvu ustvarjamo tudi še naprej. Hvala vam za vse lajke, za vse odgovore, za vse, kar ste do sedaj storili za naju in se vidimo v naslednjih videoposnetkih. Čau.